Matič. Dober večer, dragi gledalci, lepo pozdravljeni v večerniku. Kabrio je zakon, a najprej domov. Včeraj se je začel tradicionalni kolesarski maraton Franja. Vendar kaže, da je prišlo do neljubih zapletov, saj naš reporter Bojan Banič že nekaj ur za manj čaka na cilju. Pa poglejmo na prizorišče. Gotovo obstaja logična pojasnitev, zakaj tekmovalcev, ki bi morali priti že pred 6 urami v cilj, še vedno ni tukaj. Smo pa edina novinarska ekipa na cilju in lahko zatorej pričakujemo ekskluzivni intervju zmagovalca maratona Franje. Bojan, prosim te, da počakaš, slišiva se seveda, ko bo kaj novega, zdaj naprej. Vlada je proti koncu svojega mandata končno rešila problem z novo zgrajenim onkološkim inštitutom, ki je bil po naših podatkih poln napak in popolnoma nefunkcionalno zgrajen. Kako? Zdravniško osebje je poslala na dodatno izobraževanje iz mehanike in malih hišno-oskrbniških opravil. Tako bodo lahko po novem sestre naoljile opremo in kirurgi popravili kakšno nedelujočo napravo in zdravniki kaj malega pooblali in pozidali. Zelo pohvalno. Se pravi, če ti kaj ni prav, pa popravi sam. Pa poglejmo, kaj se dogaja z maratonom Franja. Bojan, se slišiva. Očitno me ne sliši in tudi tekmovalcev, kot vidimo, še ni v cilju. Torej gremo nazaj k ostalim novicam. Romi so dobili svojo pravo prvo oddajo na televiziji Slovenije. Vse je dobro kazalo do dneva po otvoritvi, ko se je izkazalo, da je kot bi trenil izginila vsa tehnična oprema, bakreni žlebovi in hrastov parket. Policija in lokalne oblasti še išče odgovornega urednika, a žal ne kaže nič dobro. Trenutek. Pravkar pa smo dobili obvestilo, da so oropali drugo oddajo. Ukradli so vroči stol Vladimirja Voduška, kjer bodo morali gostje odslej sedeti po turško. Za javnomnenjske raziskave bo še naprej skrbel inštitut Branka Grimsa. Čas je, da spet preverimo, kaj se dogaja z udeleženci velikega maratona Franja. Na cilju je naš reporter in poglejmo, kaj nam bo pravzaprav povedal. Bojan, se slišimo. Po 11 urah čakanja zagotovo ni logične razlage, zakaj tekmovalcev ni. Zato sem se odločil, da se vrnem proti štartu tekmovanja in poskušam najti tekmovalce ali pa vsaj kakšnega izmed njih. Ja, očitno je s kolesari nekaj hudo narobe, saj že skoraj pol dneva zaostajajo za predvidenim prihodom v cilj. Nadaljujemo z večernikom. Insekti znajo človeku res zagreniti življenje. Komarji, muhe v Ameriki, divje smrtonosne čebele. Tudi nam ni prizanešeno. Znanstveniki naj bi nekje v slovenskem gozdu odkrili nevarno vrsto čebel, dilark, ki naj bi bile za človeka lahko usodne. Z nami je zato Andrej Abranek. Andrej, se slišimo. Studio pozdravljeni. Res je, v slovenskih gozdovih, posebej na Dolenjskem, naj bi se pojavila nova sorta čebel, čebele dilarke, ki naj bi bile bojda nevarne človeku. Izvor imena čebele dilarke nam ni znan. Edina razlaga je, da čebele dilarke dilajo, kaj in s čim dilajo in ali je to sploh nevarno človeku, pa zaenkrat še ni znano. Sploh pa ni znano, če dilajo tudi človeku. V vsakem primeru, naša ekipa zaenkrat ni dognala nič posebnega v zvezi s smrtno nevarnostjo čebel dilark, kako naj pravzaprav majhen insekt, ki niti žela nima, čeprav je želo zelo značilno za čebele, bo nevaren človeku. Nima niti krempljev, nima niti strupa. Otroci se res hitro razvijajo in mentalno prekašajo starše že zelo zgodaj. Zato so v neki japonski tovarni razvili otroški sedež, ki ima že vgrajeno polno računalniško podporo za medmrežne igre na srečo, minibar, 17-inčni monitor, miško in še kaj se najde. Razvijajo pa tudi voziček, ki dojenčku nudi športnjo vožnjo, saj pospeši od 0 do 100 v kar 7,3 sekundah in ima 6 varnostnih blazin. Aha! Z režije mi pravkar javljajo, da je naš reporter vendarle odkril, kaj se dogaja z udeleženci maratona Franje. Poglejmo na prizorišče. Tle smo šli, le. Se smo šli, le, tle. Našli smo prvo skupino tekmovalcev, pa jih vprašamo, kaj je šlo narobe. Kje se je zalomilo?
Ja, lejte, jaz sem bil na tem maratonu že večkrat, zdaj vem, da smo že 12 ur po cajtu, ki morali ciljiti sam. Mi se trudimo, mi smo, mesec smo bili tam, sam tam ni Franje, ne? Tako da zdaj iščemo, potem sem videl tudi Franje, bolnice ni tle gor. Tako da, če dovolite, no. Kje si rekel? Po 12 urah smo končno dočekali glavnino kolesarjev, ki pa se bolj ali manj uspešno prebijajo proti cilju. Z gotovostjo pa lahko rečemo, da kolesarski maraton Franja resnično postaja maraton. Za večernik Bojan Banič. Aj. Verjetno cilja ne najdete zato, ker ga ni več. Kaj ne da, namreč bolnico je žal odplaknilo. Halo? Pojdimo naprej. Za konec še vesela novica za vse ljubitelje prostega časa. Slovenska igralka, mlada mamica Alenka Tetičkovič nam je izdala skrivnost, kako ji vse uspe. Predstave, snemanje, Mala Toja in še dva ščetinasta prijatelja. Trik je v logiki, pa gre, nam je zaupala Alenka. Njen nelogični recept za borbo proti stiski s časom se glasi. Vstaneš eno uro prej, preden greš spat, pa je. Hvala lepa, Alenka, za te male skrivnosti. Tako, to je bilo v večerniku vse, gledajte nas prihodno nedeljo in lahko noč, otroci.